Jo, evo, influencer je nazaj. Bil sem odsoten en teden zato, ker sem skozi zjutri delal in sem ful pozno hodil spat, ker sva skozi one plenare štancala in sem spal tako po moje povprečno 3 ure. In sem bil umrt. Tako da, kaj se danes dogaja? Danes je 24. in najprej smo mislili, da ne bomo mogli iti, ampak sem zdajle pršel iz šihta in gremo tak direkt. To je bila taka ekspresna odločitev. V Slovengradec gremo pogledat, če smo bili pridni, da nam je Božiček kaj povedal, prinesel. Ko je? Gremo pogledat, če mi je Božiček kaj prinesel, če sem bil kaj priden, pa če je Sija kaj dubla, bomo videli. Tako da gremo vsaj za do jutra dol, pa bom pa videla, bom jaz šel direkt iz tam na šiht, pa po nazaj, kamo naredili, to še ne vem. V glavnem tele ugly sweaters. Sweaters, kako se reče? Ugly Christmas sweaters smo pripravili. Takole. Takole. Takole in gremo ko eni božičkovi pomočniki letimo dol. Ampak ful je pa smešen to, ko pakira za en teden, pa pakira za 24 ur. Isto. Isti klinac. Količinsko isto. Ja, majken. Tako da zdaj hitro to zrihtamo, iznesamo avto in pičimo. Pa bomo zihar v gužbo itak padli, ampak dobro, ajde. Tako da bo zanimiv dan in mi smo ful na hajpani. Sija, kam gremo? Slovengradec. Na Koroško. Halo. Kaj je bilo? Ne povej štori, joj. Če te kdo videl, kako greš z dizlom iz garaže. V glavnem, ne. Mi smo dobili še en avto, isti kaj je un, ampak ta je dizel, un je bencinar. In pač prej sem mislila, da je un avto ful top shit, a ne. Pa, kaj smo dobili pa dizla, sem pa isto gotovila, koliko je to mahko, pač ne vem, ne posprašujem, mogoče ni to fora, da je dizla, ampak ta je res mehak in je ful fajn zavoziti in zmer tega vzvajem. Pa tudi go reče, ta je tvoj, un je moj. Ok, cool. Ampak, ne. Dakle, če dobro smo na ravnini doma, ker dok ne priješ do brega, pa ne smej se. To vse v redu, ne. Jaz gledam danes zjutraj v Mercator, zdaj me bote vsi unfollowali in rekli, sem glupa, ampak ok, če že hočeš, ti pa povem. In jaz grem ven, ker še mogla sem v garaži parkirati, ker 15:08 so bili vsi parkingi na vrhu že zasedeni. In jaz grem ven iz garaže in je pač tako breka, ne. In jaz sem pač, takoj, ko sem začela po bregu gori, me je kapnala, že prejšnjič nisem znala po bregu prijati s tem piip dizlom. In pač jaz ono ful po gasto, prijem gor na vrh in valjda avto mi meni sem se mogla ustaviti. In mi un še reveš za mano, un me še spusti, a viš kao kaže, pejte, pejte, jaz pa vrt, vrt, kao vsakič, ko zgodila spela, se šla brna zdaj za okno, on se moja misla, taj fuk je napravil, taj je, mislim, pardon, pip, ogledam. Fajde si, jedno vam padi. Sreče je še veličina ljudi prhajal, ne odhajal, in sem pač lahko šla nazaj dol po bregu, in dol na kot brega pripravim, en tip je šel peš gor in me tako gleda, po moja si misla, kaj je slabo, in jaz grem gor, pa resno. In ga čekal po gas in se rekla, zdaj bom šla pa na vse ali pa nič, ne, zdaj tudi če se zabijem, saj gor bom, a ne, klinc. In grem ful po gasu, vrrrr, in prej gor na vrh in en dedi s kliotom in kot koga je odnesel, ker sem ful šus prišla gor po bregu. In tak se spet zataknila, ne, mogla bi s prednjimi kolesi prijeti toliko na ravnino, da bi me potegnali naprej, a ne. Ja, in ono, ok, gledam, še vedno ni nobenega avta, sem malo, vrrrr, še enkrat dol brez veze probavati, ne. V tretje se zaženem na vse ali pa nič, prijem gor, un se je kar tako vrt ustal, da ga je kar tako zaprem, zapremzal. In jaz ko, pardon, jebi ga, se zgodi, ne moram drugač prijeti gor, a ne. Ampak še zmer sem se ga toliko strašila, sem se zataknila in tako, in potem se že skoraj zajoka začela. Kako jaz v tem bregu gor prišla za samo v avto, no sama po mojci, če me kdo vidi, si me sem se vidjela, kako ne prijem po bregu gor, jaz sem zabila, ali vzadel od spred. In pol pff, pogasil in hvala Bogu, so me sprednje gume potegarle. Oh my god. Dizel, stari, pa znam spelati, vedno sem bila jaz una, ki je znala spelati v klanc in to brez ročne, stari. A ne, zdaj ne znam, stari, niti za milimetr se v klanc ne premakne, dol gre. Jaz ne, mislim, trikrat preverila, imam v rikverc, ne, v prvi, o boče, naj. Kaj je ti? Evo nas, mi smo se zdaj spravili po dveh urcah intenzivnega pakiranja, tako da pičemo Slovengradec. Upam, da ne bo gužve zdaj večno, valjda ne bo, se je folke šel že prej dam. Sem se pa danes, oziroma smo se tako lepo vsi oblekali. Sija, pokaži se. Vau. Beki.
ugly Christmas wow. In pač jaz, ker sem influencer, a ne, zdaj pač podpisi pa to, a ne, se moram tudi jaz lepo oblečen, sem se takole zrihtil, outfit of the day, aha. Mišico se vidijo. To da ena taka srajčka, Armani džinsek, 300 evrov, neč tazga. Hlače isto, kaj so že te hlače, one ful draga firma ena, se ne, pač tista najdražja. Zara, ne, ni Zara, tudi, ej, pšt. Po moje kakšne Gucci, sigurno, Desigual, ni da ni. Ej, jaz bom prišel te stvari še iskat pola, bro. Kjere? Bom dol v avto, tiste bom samo vzel, pa klem odprl, da se zlufta malo. Kjere stvari? Tiste. Sinti bom dal not, pa tole bom še vzel. Kjere, pa sem vreči, no, štega pozabil. Ja, vse tam ide, polover moram še vzeti, pa moj polover. Dej še uno vrečo sem. Pa tvoja ura je tle. Aha, to sem. Isto urta, Apple Watch. Sami puni. Ta Luxo. Apple Watch star je 400 evrov, to je džabe. Nautika, ampak to je posebna izdaja, 6 jurjev. Bitch, please. Puni, puni, ko brot. Ja sem jaz vzel. A zmanjka denarja za frizerja, pa brivca. Jebi ga, to naseden mesec, ki bo YouTube nakazal. Čakaj, šklele, sem okno odprl. Moram okno zapret. Čin, tole je naštima na 21 stopin, to je, evo ono malo Hugo Bosska, bam, and we are ready to go, sem da idem okenje zaprt, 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 to zaprem, tole vzamem, tole, pullover, ne vozi miško, tole, vreča, piškote zasija, evo, to je to, in se vidimo, da je zaprt, se vidimo v Sloven Gradcu. Evo nas v Autofolk, vegan, aus, kohoška, kohoška, kanska, po kohoškem, po kanskem, že ajda zohi, že ajda zohi, že ajda zohi. Eno dekle jo žalga jo roca boli, glavca boli, prav zares. Tarararararam, folk, mi smo prispeli. Tako da, evo, zdaj pa čakamo hrano. O, dobro jutro. V glavnem, evo, smo tukaj, zdaj nas pokažem, kaj sem jaz čakal cel dan, človek. Še tako mišljim. Kaj dam tega? Ješ ti z mamo? No. A gdje s mamo? Ti ni se grška. Kaj? Niše vse grška. Jo, sej, to je za dišido kaj dovolj, ne? Pisma. Ej, sir je dober, jaz ga kar meram, tako da vnenčam. Beki že žre. Jaz pa sir, tu se sir. Šel. Gezi. To je tudi šel. Gezi. Ej. Tudi evo, zdaj se gremo spakat. Grem gor ne stvari, pa sam žret. Tako me čakam, s to plačami. Pozabil sem si bundo vzeti. Mi smo šli 7 stopin na minus 1, stari. Babi. Zmrzlo bo. O, kolaj, to si ja. Da vidimo, kjer je sam. Si ja, že nos nekje. A več ga lomit. Kavična veslica. Pa idem pogledat, kjer so. Da mi še nekaj pogleda, kaj se skriva. Tle lepot. Telim. Pazi to. Oh my god. Oh my god. Domača zdaj. Ko me čakam, da začnemo žrete. Jo, bom se mlač. Do takrat pa eno breskvica. Na zdravje. No, ne občinsko. Še en tak luksuzni šampanček. Zlatom. Kaj ješ? Kruh. Pa? Veš ti, da boš šel klobasa. Darila. Kaj? Ne, ne pokazat. Ne, počasi. Kaj je pa, kaj je tu? Žiče. Kaj pa ne si pokazal? Kaj piše? I Indi. Ava. Pridimo darila. Pridite darila so. Pridite darila. Gremo.
Zdaj pa razdeli vse, ko piše. Tu? Kle gor piše. Kaj piše? Sija. Dej si kle nakup. Kam si pa zdaj ono kišto odnesla? A ja, kle kle si, da je vse nakup, boš pol odpirala. Ajde, razporedi. To bo za mene. Sija piše, ne me basat. Sija piše. To je zdi kaj za me, a? Mogoče. Ne, boš pol razvijala. Boš pol razvijala, dej že vse na. Kaj? Aleluja, rec. Končno. Kaj je to? Roki, ko sem mu pisala Božičku. Pisma. Kaj sem pa jaz pisal Božičku? Kapo. Miš, da me prinesel kapo. Da me ne už tumfe slučajem prinesel. Sija, mogoče ime zanjev. Sija. Bo še ena sija. Ej, čak, time out. Še ena sija. Ej, čak, malo. Ej, ja veš, oblike, ve. Kako? Zato to pa samo više, veš. Ekipa je moja kapa. Kaj pa to no? Kaj piše? Ja, poglej, kaj piše. Dobila si ti. Hvala, mami. Dede, kaj? Hvala, dižek, mraz, dižek. Rebeka igra. Mami, jak je to? O, ta vrečka je moja, ko bi bila tako všeč, Madonna. To je najna. Kaj, moja? Kako bo da? Se, jaz bi sem eno kapo. Tudi me ne vzebali, če vam... Bej! Umari. Kuri, makaroni si, a glej to. Si ti nor. To enega poješ, pa se si. To bomo inti uvajali. Sija, a odpreš še mojega. Da vidim, kaj sem jaz dobil. Dej odpri, da vidim, kaj sem jaz dobil. Upam, da niso nogavice. U, piškoti. Kapa! Kapa, kapa. U, lejko. A si dobil kapo? Aleluja. Kako pa? Ulf. A preše mu, da? Ti imaš te kape, rad, ava. Ko tako se nazaj štrlijaš. Ja. Kaj ti? Kaj si dobila? Lovbesek za krave. Takole. Bej, ne. To fehtaš. To fehtaš. V glavnem, evo, večer je pri koncu. Mi smo odprli darila. Nažrli smo se po svije. Gosti so šli. Ura je, mislim da, 3 po noči. Tako da, jaz sem v pižami in je počasi čas, da grem spat, ker če ne bomo zaspali stoje. Upam, da ste imeli lep večer, upam, da ste se nažrali, da ste se napili kakega dobrega vina. Tako da, se vidimo v naslednjem vlogu, zdaj pa pogledamo malo še tele. Kaj je že ta film? Pogledamo tele mame in potem je čas za spanje, tako da hvala za ogled. Hvala za like in se vidimo v naslednjem vlogu. Lahko noč.